Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, to so spremembe, ki lahko pomagajo na poti tega, da rešimo planet. Mogoče malce optimistično, a vendarle navedli bomo kar nekaj korakov, ki jih lahko sprejmete. Kot prvega bomo navedli prehod na rastlinsko prehrano, potem bomo malce v pogled naredili v razliko med ekologijo in ekonomijo, potem zakaj samo oskrbna na lokalni ravni in pa skrb za semena in prst. V moji družbi danes krasna gosta, zelo sem hvaležna, da ste v moji družbi, Anton Komac, svobodni raziskovalec in pisatelj, in Stanko Valpatič, miroljubni kmetovalec. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Dobro dan. Zdravo. Gospod Komac, za sam začetek, to prehod na rastlinsko prehrano, prej bi pričakovali, da naj rej kupimo, ne vem, električno vozilo, pa da več ugasramo luč, pa da manj vode porabimo. Kakšno vezo ima rastlinska prehrana z ekologijo, s tem, da dejansko sprejmemo neke ukrepe, ki bodo dejansko pomagali planetu? Ja, lahko grem kar v jedro problema, torej zelo enostavna matematika zadaj. Za kilogram govedine je potrebno približno 20 kilogramov žita, da dobimo kilogram govedine na krožnik. Zdaj, postavlja se zelo enostavno vprašanje, koliko ljudi prehranimo z 20 kilogrami žitaric in koliko ljudi prehranimo s kilogramom govedine. To je enostavno, ne? Zdaj, če vemo, da te orjaške črede domačih živali, to so orjaške črede dobesedno na planetarnem nivoju, zasedejo, že po kilaži bi rekel, nekaj 700 milijonov ton teže, ne? Celotna teža človeške populacije je nekako 300 milijonov ton. Ojej. Torej so te domače živali praktično podvojena teža človeštva celotnega. Se pravi, to so živali, ki jih mi gojimo zato, da bi jih pojedli. Tako. Če pa primerjamo te teže z divjimi živalmi, ki so čudežno preživele ta nori svet, je pa številka 100 milijonov ton. Torej imamo 7-krat večjo težo domačih živali kot te divjih živali, ki jih narava prehraniti. Torej vidimo, da so te kapacitete okolja krepko presežene. In ta neskončna, predvsem goveja čreda, uničuje pred našimi očmi rodnost prsti in pitno vodo in tako naprej. Gospod Valpatič, vi se teh številk dobro zavedate, tudi sam ste miroljubni kmetovalec. Kako sami vidite kot eden izmed najbolj takih konkretnih ukrepov, ki jih lahko vsak človek pri sebi naredi to, da gre dejansko na rastlinsko prehrano? Tokrat bi jaz izpostavil glavni problem, kajti večkrat sem že bil tukaj gost in smo o teh stvarih veliko povedali, nikoli pa morda nismo rekli tistega, po mojem, glavnega problema. In glavni problem je, da človeštvo živi v veliki nevednosti. O tem govorijo tudi mnogi filozofi. Torej, v današnjem času, ko si mislimo, da smo v ne vem kakšnem razvoju, da smo ne vem kak pametni pa šolani, trdim, kot mnogi filozofi, da živimo v eni največji nevednosti. Glavni problem je, da je okrog prehrane in tudi na mnogih drugih področjih vse skupaj ena velika laž in prevara. In to bi bilo morda dobro razčleniti. Zakaj vidim, da je laž in prevara, in da se tudi to da dokazati. Če lahko morda v parih stavkih. Poglejte, mnogi poznajo eno najobšeznejših študij, kitajsko študijo, kjer je noter jasno pokazano, da človek ne potrebuje živalske hrane, da se bo boljše počutil, bolj zdrav, če ne bomo jedli živali in živalskih sestavin. Potem imamo tu tudi mnoge zdravnike, kateri pač niso kupljeni iz strani kmetijske, farmacevtske, agrokemijskih lobijev in povejo po resnici. Torej, jaz jih osebno poznam in vem, da jih je po svetu ogromno. Kateri pravijo, človek se bo dobro počutil oziroma veliko boljše, če ne bo jedel živali in živalske sestavin. Ne nazadnje lahko omenimo tukaj
enega zelo znanega nemškega zdravnika, celo je dobil Nobelovo nagrado pred 100 leti, ko je pokazal glavne vzroke za rakasta obolenja. In kaj bi rekli? Kaj je na prvih mestih? Mm-hmm. Seveda, med drugim sladkor, meso, mleko in jajca. Še kasneje pol pridejo vse te rafinirane stvari pa moka. Potem, še, kaj je še dokaz? Recimo, mnogi poznam ogromno enih ljudi, tudi otrok, tudi starejših, ki so od rojstva vegetarijanci ali pa rastlino jedni popolnoma. Ne nazadnje, če bi to res držalo, kar pravi tako imenovana stroka, čeprav tukaj bi jaz tudi rad povdaril, da bi bil bolj vesel, da se beseda stroka celo prepove. Kajti to po mojem ne obstaja. Obstajajo pa neodvisni raziskovalci, kot je gospod Komat in še mnogo jih je takšnih, in ti pa so strokovnjaki. Nekšne, tako imenovana stroka, ki je šla v eden lažni šolski sistem in potem bodo oni stroka, kajti tu moramo reči, da je laž že od vrtca šolskega sistema, vse naprej je vse ena laž, predvsem, če ostanemo pri prehrani, tudi druga zavajanja so. Se pravi, če bi to držalo, jaz bi zdaj po 35 letih, odkar ne jem mesa in dobrih 20 let še več sem popolni rastlinojed, bi že moral umreti, oziroma nekaj se bi moglo zgoditi. Mm. Potem, če še hitro rečem, onesnaževanje, o tem je pisal tudi veliko gospod Komat v svojih knjigah, in tudi sam iz izkušenj vem, kakšno je onesnaževanje zaradi množične živinoreje. Kaj povzroča to kmetijstvo, ki sloni na agrokemiji in vsem tem, in to je popolni dokaz, da je to zgrešeno, da to človeštvo vodi v katastrofo. Meni so bile šokantne tiste primerjave s transportom, ne? In živinorejo. Imam občutek, da transport je največji onesnaževalec, pa niti ni, ne? Ne, seveda ni, to še zdaleč ni. Največji onesnaževalec je zdaj ravno živinoreja, ko pridelujemo krmo za živali, kaj se sekajo se tropski gozdovi, Bolivija in tam so polja takšna velika, da zavioni se poškropijo, nega nobenega življenja več. Mm-hmm. In vemo, to vemo, to bo morda še gospod Komat kaj rekel, kaj pomeni tropski gozd za celotno planeto. Torej, mi rečemo, ja, tropski gozd se seka tam nekje daleč. Ni res, to vse vpliva tudi na nas. Mm-hmm. In morda bi še na kraju dal izpostavo tudi ta moralno-etični vidik. Tudi tukaj ni je laž in prevara. Zdaj, ko sem se pelal... V smislu, da živali ne čutijo pa to, v tem smislu. Seveda, gledajte, to meni, ki sem rojen na kmetiji, ki rasem non-stop z živalmi, tudi pomagamo nekaterim živalim, da doživijo pri nas do konca življenja, da doživijo naravno smrt, kar si one najbolj želijo, podobno kot mi ljudje. In če ti pogledaš živalim v oči, dobiš točno tisto, kar lahko tukaj v javnosti rečem. One si želijo naravno smrt oziroma eno spoštljivo življenje do naravne smrti. In ravno, ko sem se zdaj pelal, sem slišal po radiju, že govorijo o veliki noči, kak se bo vse skupaj blagoslavljalo, pa kak bo to zopet velika pojedina. Tukaj sem prinesel eno knjigo in brošuro, ki smo jo pri Društvu za osvojitev živali izdali že pred 20 leti skoraj, da je popolna laž in prevara. Karkoli se govori o Jezusu iz Nazareta, da je samo ena velika zloraba za dobiček in za manipulacije. Njegov način življenja pa je bil ljubezen do živali, spoštljivost do živali in ni pustil mučiti, ubijati in jesti živali. In v tej knjigi Veliki kozmični nauki Jezusa iz Nazareta je to vse obelodanjeno. In žalostno je, da v tem času še mi vedno živimo v eni veliki zablodi in da se ime Kristus ali pa Jezus iz Nazareta izkorišča in zlorablja v takšne krute namene. Hvala lepa. Zdaj, da bomo pričakovali od ljudi, da bojo iz danes na jutro šli na rastlinsko prehrano, je mogoče malce neprizemljeno, ampak če bi že zmanjšali, tako kot včasih, ker včasih ni bil tak problem s tem, kaj je, to je bilo za praznikih in take zadeve. Mi smo zdaj v tem pretiravanju, ne? Vse skupaj neka historični sediment, ne?
Torej, se popolnoma strinjam, da nek radikalni rez od danes do jutri je praktično nemogoč. Ne? Uh-huh. Gre tudi za neko manero, ki je v neki družbi obstoja. Gre pa za nujnost tega, da se ta premik čim prej naredi. Uh-huh. In ta premik se lahko naredi samo s tem, po tem pogojem, da ljudje vedo, kaj uh-huh. bodo s tem prispevali k svojem preživetju. Kaj se pravi ozaveščanje. Ja, seveda, lejte, ker če gledam že Slovenijo, našo malo ljubo deželico, 60%, 70% vseh površin njivskih ne, zaseda hrana za živali. Wow. Wow. Torej, če gledam pa za slovenski narod, ne, ki se prehranjuje s tistimi 30% površin, ki jih imamo pa tudi v evropskem merilu, smo praktično mi pa Finci na zadnjih dveh mestih po kvadraturi njivskih površin na prebivalca. Torej, vidimo, da je Slovenija na sami rezilu, žiletke, bi rekel, za preživetje, če te zemljiške fonde uporabi za lastno samo preživetje ne, naroda. Torej, čim večji delež samo oskrbe je nujen v tem svetu, uh-huh. kajti zavedati se moramo nekaj. Ta COVID histerija, ki se zdaj zgajena okrog nas, ne, nam je lepo pokazala, kako trhuje sistem, na katerem civilizacija temelji. Uh-huh. To je v bistvu, te temelji so jih ni. To je vse neka iluzija, kolektivna iluzija, ki se še stopnjuje s tem virtualnimi svetovi, ki se nam ponujejo, pa s temi lažmi, kot jih je že kolega omenil. Gre za to, da se zavedamo, da je zemlja, torej posest ali pa rodnost prsti, temelj preživetja. Temelj. A se čudimo, zakaj nek milijarder, kot je Gates, ne, zelo glasni, na milijone hektarov pokupil v Afriki. In zakaj Kitajci si ogromne površine afriške zemlje lastijo. Torej vedo, da je to največja naložba, kajti ta fiat denar, ta helikopterski denar, ki se zdaj trosi okrog, to je vse natiskano, to je brez realnega kritja. Tisto, kar je realno, je zemlja. Zemlja. In v borbi, kot je napovedal Oswald Spengler, znameniti filozof in zgodovinar, že pred točno 100 leti uh-huh. nazaj v svoji knjigi Zaton zahoda, je rekel, denar izgublja svojo moč. Mi še vedno verujemo, da so ti milijarderji moč sveta niso, njihova moč plahni. In zato imajo histerične izpade in se grejo neke mesije, nekega preurejene sveta. Dejstvo je, da bo na koncu bo bitka, glavna bitka med krvjo in denarjem. In tukaj vedno ljudstvo zmaga. Zato smo optimisti. Bravo, super, to me pa navdušuje, tako rekoč. Med vsemi temi koraki, ki smo jih mogoče na začetku našteli, je tudi ta smisel za community, torej za to lokalno skupnost. In tudi mene osebno je zelo presenetilo, ko sem brala o telomerih, ki so končni deli deoksiribonukleinske kisline in naj bi bili povezani z dolžino našega življenja, da je ravno ta občutek povezanosti na lokalni skupnosti, se pravi sosedi z vasjo, tam, kjer živimo, da je to tisto, kar nam znatno podaljšuje življenje in je zaradi tega veliko bolj kvalitetno. Vi imate, ne, kakor tam v Šentjurju, zelo dobro skupnost, kjer delujete. Ja, jaz bi tukaj še samo dodal, da je zelo pomembno občutiti to povezanost še z drugimi življenjskimi oblikami. Uhum. Samo tako bomo lahko naredili korak naprej. Torej, človek ni tisti nekje na vrhu, ampak je zelo, zelo odvisen od tudi drugih življenjskih oblik. In če še kakoli si mi mislimo, da lahko živimo brez živalskega sveta, da lahko živimo ne vem, brez vode, to je zabloda zopet. To je ena velika prevarancija in laž. Torej, zelo pomembno je za vse nas, da spoznamo, da so tudi minerali živa bitja, da so tudi rastline živa bitja, da so živali in da je z zemljo, da smo vsi skupaj povezani v eno celoto. Mm-hmm. In če se tega zavedamo, in ravno to bi se morali otroci učiti v šolah. Mm-hmm. Se pravi, ne otroka farbat, moraš jesti meso, da boš zdrav, močan, da boš lahko športnik ali pa da boš lep ali pa ne vem kaj. To je prevarancija, to je laž. Otrokom v šole bi trebalo povedati, da smo zelo odvisni od narave in vse življenjski oblik, da smo tukaj, da nam je zemlja en da naša mati, da nas prehranjuje, da nam nudi vse, kaj potrebujemo, da je dober gostitelj. In mi kot gostje
kako bi se naj obnašali dobrega gostitelja. Tako da bomo polivali na milijone, milijarde ton škropiv, umetnih gnojil, polivali drek, gnojšnico, izpuščali ne vem kakšne kemikalije, strupe v vode in morja, da bomo onesnaževali ozračje in tak naprej. To bi mogli vedeti otroci in takšni potem bi zrasla ena mladina in potem tak zraste en nov narod. Ampak smo optimisti, stvari se spreminjajo, tudi sama vidim na slovenskem trgu ogromno nekih primerkov, nekih nadomestkov, tako da se mi zdi, da se dogaja. Ampak jaz bi z dovoljenjem povezal dve stvari. Prvič, če je ta planet produkt življenja in daje življenje in podpira življenje, ga moramo mi tudi, ker smo del tega planeta. Ne? Ampak splet življenja je tudi hkrati en aspekt tega, je tudi splet ljudi. Tudi življenje lokalne skupnosti. Tisto, kar je človeštvo mogoče, da je preživelo, ljudje smo vedno preživeli v težkih časih zgodovine, v teh medsebojnih prepletu sosedskih odnosov, ali je bilo to nekoč pleme ali rod, karkoli je bilo, ali pa skupnost, neka lokalna skupnost. In zato je smisel, da ob tem propadanju globalnih korporativnih konstruktov in tega te fantazme o neki globalni ekonomiji, ki vidimo, da je katastrofa iz nje nastaja, ne, se moramo povrniti na afirmacijo lokalne, opolnomočenje lokalne skupnosti, na lokalno samooskrbo, na to, da se med sabo povezujemo, da najboljše prispevamo v obnovo te skupnosti. Poglejte, kaj nas je COVID naučil. Vsta udar je bil v uničenje lokalne skupnosti, izolacije, ne, prepoved gibanja, prepoved druženja. Dajmo kar naštevati naprej. Torej, bilo je še tudi uničenje praktično male drobne obrti in drobnega gospodarstva. Torej, vidimo, da je bilo vse naštevalo na to, da se scenarija premakne na to, da bodo korporacije prevzele glavno, ne breme, ampak glavno dobiček in glavno dali nadzor nad tokovi blaga in storitev. Ne? Ampak lih obratno, torej mi pa moramo afirmirati nazaj lokalno skupnost, ker to je temelj preživetja. In tukaj jaz vidim glavni konflikt med ekologijo in ekonomijo. Ne? Torej, če je ekologija, ni to, veste, ločeno zbiranje odpadkov, pa en dan na teden bomo peš hodili, pa take pravilce, to je brez veze. Ekologija je odnos. In ki je naprej šola omenjena, mi lahko otroke učimo, da se pifljajo neke podatke in da jim tiste njihove glavce sipamo milijarde podatkov, ki jih oni ne zmorejo združiti, ker niso naučeni, kako povezovati podatke. Lejte, primer, otrok lahko na pamet pove opis kačjega pastira, njegovo življenje in tako naprej. In potem po drugi strani zeleno žavo kot stanovalko teh močiveri. Ne? Ampak ekologija bo takrat nastala, ko bomo mi odnos med tema dvema vrstama znali povedati otrokom in bodo otroci razumeli, da so to dve biti, ki brez sobivanja ne morata preživeti. Ne? Isto, kar gledamo neke črede po teh dokumentarnih filmih iz Afrike, zebr in gnuje in tako naprej, po drugi strani krdela levov in se nam skozi reproducira neka borba za obstanek in krvoločne kremplji, čekani narave, potoki krvi. Ne, zebra brez leva ne more preživeti in lev brez zebra ne more preživeti. Torej imamo odnos in to je ta pogled. Ne? In zdaj mi, če bomo spoznali, kako ekosistemi planeta delujejo in če bomo mi človeško družbo organizirali na ta način, kot je narava preko milijarde in milijarde let evolucije do perfekcije razvila te odnose, to mrežo, potem bomo tudi mi imeli bolj zdravo družbo in bomo lahko bolj mirno gledali v prihodnost. Ne? To je to. Odlično. Nadaljujemo pogovor, ostanite v naši družbi. Lahko pa že tale trenutek na klepetobkavi.si preverite tudi, kako naj bi izgledalo življenje v skupnosti. Tudi o tem smo posneli oddajo in vse ostale minule oddaje prav tako na klepetobkavi.si pod zavihkom brezplačno oziroma glej oddajo. Hvaležno pozdravljeni, nadaljujemo pogovor o tem, kako lahko vi danes, že ta trenutek, sprejmete določene odločitve, vidite stvari drugače in bodo te stvari konkretno in dejansko prispevale k temu, da boste naredili nekaj dobrega za planet, ki nas tale trenutek zares
vse podpira. V moji družbi Anton Komat in Stalko Valpatič, dobrodošla torej nazaj. Ostali smo nekako pri lokalni skupnosti, pri lokalni samooskrbi, pri sodelovanju, pri tem, da nismo skregani s svojimi sosedi, ampak da dejansko sodelujemo. V Domžalah vem, da imate super te stvari, tudi občinsko glasilo Slamnik vas predvsem zelo tudi povezuje, ja. Pa tudi sama v svoji občini dol pri Ljubljani, tudi rada pogledam. Smo sosedi, ne? Ja, smo sosedne občine, lepo ja. Sodelujemo. Ja. Skratka, tukaj je ta moč, tukaj bi morali dejansko začeti. Praktično doma oziroma v svojem okolju, v svoji vasi. Ja, jaz ravno v tem okolju, kjer bivam, se odlično počutim, kaj ti ta mreža medsebojne sodelovanje pomoči in so čudovita tam. Ne? Torej, tako malo mestec je prav prijeten kraj bivanja. Jaz bi povdaril to afirmacijo lokalne skupnosti, predvsem skozi, kako nam temu rečem, da vse tiste vitalne človeške potrebe, ki nam omogočajo preživeti, ne? Torej, od bivališč do osnovne energije, hrane, vode, zdravstvene oskrbe in kulturne skupnosti in odnosov, ne? Moramo na lokalni ravni afirmirati. Ne? O prednostih lokalne hrane ogromno vemo. Ne? Tako. Tudi ogromno se premika v Sloveniji, ker ljudje so začeli skrbeti za to lokalno sezonsko, svežo, zdravo hrano in tako naprej. Konec koncev je tisto, kar je farmacija pozabila, ne? Bolje preprečevati kot zdraviti, je Hipokrat poleg tega rekel še nekaj drugega, je rekel, naj bo hrana tvoje zdravilo. Mm-hmm. In zdaj, če hočemo mi to lokalno hrano afirmirati, moramo tudi poskrbeti za, kako se temu reče, lahko reprodukcijo te hrane, to so pa semena. Ne? Mm-hmm. In tudi tukaj vidim en premik, kajti mi smo bili že v katastrofalni situaciji v Sloveniji, da nam je izumrlo skoraj 80% po ocenah Avstrijcev, s katerimi smo sodelovali, ne, v nekem projektu reševanja semenske, skozi semensko knjižnico, ne, semenske dediščine, ker to je izjemna kulturna dediščina, ki so korporacije bile skoraj preštimene, da pokradejo to dediščino v Evropi, ampak je takrat upor Evropejcev masovni, šlo milijone podpisov, preprečil privatizacijo semenske germoplazme, kot se reče, ali pa semenske dediščine. Tako da tukaj imamo še veliko dela in mislim, da se kar zadeva razvija. Lokalna ekonomija je tisto, kar bo preseglo to globalno ekonomijo roparja, plenilca, uničevalca, morilca. Mi smo moramo tako reči. Wow. To so konflikti ogromni. Ne? Recimo, mi smo imeli, bom primer povedal, ko smo imeli to polemiko v trikotniku volkovi ovce, ne? Izgovorimo o trikotniku, ne samo med volkovi in ovcami, ampak je tle zadnji gost, ki je indikator stanja. Ne? Potem imamo neke lobije, ki vreščijo, da je treba vse volkove pobiti, neke lobije, ki zagovarjajo absolutno samo obstoj volkov, ampak nismo pa našli tistega kronske povezave vsega tega, ker vedno pride pa do konflikta, ne? Povezave pa gost. Ne? Torej, stanje gozda je indikator, kaj moramo mi početi, da bomo, da bomo bolj varno zrl v prihodnost. Ne? Zato so te pogovori zelo pomembni, da širijo horizonte debate. Wow. Stanko, vi imate krasno, čudovito kmetijo, tudi pri vas pridelujete marsikaj, Vege in dobro je vaša blagovna znamka hrane, beremo tudi vašo glasilo Osvoboditev živali, ki je brezplačno glasilo, marsikje v kateri trgovini ga lahko torej tudi dobimo. Skratka, na svoj način, koliko časa že ustvarjate, koliko časa ste že miroljubni kmetovalec, kaj ste v tem času opazili, se stvari premikajo, ali ljudje tam v vaši občini cenijo vse te dobrote, ki jih tam ustvarjate, jaz vsekakor vem, da jih. Ja, lahko bi rekel, da imamo tudi res v Šentjurju razumevajočega župana. Ja, gospod Dijaci je res krasen. Ja, ampak seveda spremembe nekšne on zelo težko doseže sam. Seveda mi se trudimo živeti v miru z našimi sosedi. Se pravi, nekak je za mene zelo pomembno tudi v tem gibanju. Jaz se nekak zdaj v zadnjem času izogibam besede vegansko, rajši rečem popolnoma rastlinsko, ampak v teh nekih veganskih krogih
tudi prihaja do nekšnih nesoglasij. Jaz vsem veganom nisem več po volji, zato ker bi jaz reševal stvari na miren način, se pravi, brez da nekomu povzročamo škodo, brez da nekoga v nekaj posiljujemo, se pravi, na takšen način. Ampak sem pa tudi zelo verodostojen pri vsem tem. Se pravi, ko bo šlo za eno mojo rit, ne bom rekel, zdaj pa dajmo, no pa dajmo zdaj delajmo poskuse na živalih ali pa kaj, ko gre za nekšno zdravilo ali pa cepiva. Ne, tu smo ostali jasni. Naše stališče je od samega začetka isto in moje bo tudi takšno ostalo. Seveda mi nimamo pravice ljudi spreminjati, lahko pa jih informiramo. Informiramo pa jih seveda najboljše na takšen način, da še enkrat povdarim, ljudje postanite iskalci, iščite, ne verjeti vse, kar nam pove gospod doktor, kar nam pove gospod župnik, kar nam pove gospod profesor, ampak razmislite o vsem tem, kar on, kaj oni govorijo. Ali govori, ali, tako, ali oni govorijo v korist celotne družbe, vseh nas, vseh življenjskih oblik, v korist planeta Zemlje, naše hraniteljice, gostiteljice, ali pa imajo vzadaj kakšne lastne interese. In to se ravno danes dogaja. Zato bi zopet na primeru tukaj pokazal. Glejte, te nekšne davkoplačevalce, davkoplačevalske subvencije, jaz jih tak imenujem, čeprav ljudi rečejo, ja, to je evropski denar, to je vse naš denar. To je popolnoma napačno že razporejeno in zato gospod Dijaci, recimo v, naših, v našem prostoru, zelo težko kaj naredi, ker kmetje dobijo, predvsem živinorejski kmetje, toliko enega denarja, da so oni tisti glavni, bolj ko ne. Lahko nekaj povem, kaj nujno? Lahko, okay. Ampak potem jaz moram nadaljevati, ker bi na konkretnem primeru nekaj povedal. Zdaj si tole moram povedati. Torej, sistem subvencij v evropskem prostoru, kamar spada Slovenija, je takle, da 80% vsega denarja dobi 20% največjih kmetov. Ne? Tako je. 80% dobi 20%. 80% po številu kmetij dobi pa 20% te tortice. Kaj to pomeni? Pomeni, da se favorizira koncentracija posesti. To velike. To pomeni, da se favorizira industrijska pridelava, to pomeni, da se favorizirajo ogromne farme, čim večje farme in čim večja agrokemizacija kmetijstva. Kontra, kot se naklada preko političnih nakladačev, bom temu rekel, ki govorijo o neki zeleni reformi, preboj in tako naprej. Nič ni od tega. Tako smo prosti. Tukaj bi sam, zdaj zopet jaz se navezal pa pol kasneje, ampak kje so žarišča, recimo bakterij pa virusov? Ne bodo v enem rastlinjaku s paradajzom, ampak bodo v velikih farmah, kjer so živali nagužvane ena na drugo, v prašiči en na drugom, govedo en na drugom, piščanci, kure, to so žarišča. In mi se zdaj bojimo nekšnih virusov, sem pa tja. Ampak, nore krave, prašiča gripa, tako? Ptiča gripa, vse s farm prihaja, ne? To so žarišča in mi to vsi plačujemo, glejte, kakšen nesmisel, ne? Zato pravim, ljudi, poglejte svojo glavo, razmislite, ne verjeti vsemu temu, ne verjeti tradiciji, tudi če bo zdaj prišla velika noč, rečmo, ne, če Kristus tega ni počel v Jezusu iz Nazareta, potem tudi mi ne moramo tega početi. On nikoli ni dal ubiti nekšne ovce za pasho. To je vse prevarancija, to je velika laž. In ravno ta duhovniška kasta zgodovinsko gledano povzroča ravno največje nemire pa sranje na zemlji. Kajti glavne laži pa prevare prihajajo ravno iz teh krogov. Zdaj pa še konkretno, kaj sem prej hotel reči. Glejte, tu imaš tudi razne pomoči. Teh izredne, ene so subvencije, katere pač vsi dobijo vsako leto, potem pa še se lahko prijavljaš na nekšne projekte. In kakšna diskriminacija? Na to smo se tudi pri društvu za osvoboditev živali pritožili. Ampak zaenkrat še nič ni. Glejte, ti se lahko prijaviš na nekšen razpis, če imaš dovolj živali. To se pravi, eden, kateri proizvaja peso, korenček, paradižnike, paprike, to so v bistvu bi lahko rekli, to je osnovna hrana človeka, rastlinska hrana, se ne more prijaviti na en razpis, zato ker nima dovolj živali. A ni to
ni to nelogično. A ni zdaj vse eno, če država ponuja denar, da bo dobil tisti, ki pač vzjutraj gre v rastlinjak, če ima to te pogoje, ali pa ovi, ki gre v štalo. In tu so eni takšni konkretni primeri, kjer lahko vidimo, da ni logike, da to ne pije vode. In tu bi trebalo razmisliti, zakaj to. Kakšen gospodar smo mi? Planeto Zemlja. Kaj moramo vedeti o gospodarju? Gospodar na nivoju, kot da bi v rekel, čudovit vrt spustil enega trapastega kozla. Ki žre levo in desno, dokaj se ne unične. Ali pa še drugače povedano, da smo kot nek slon v rastlinjaku planetarnem. Ne? Z rivcem postavljamo tegelčke, z rito podiramo tisto, kar smo postavili. Torej, katastrofalno slab gospodar. In to na edinem domu, ki ga imamo. Zato jaz pravim, da moramo razviti ekonomijo dobrega gospodarja, ne pa zločinca in morilca in ubijalca. To pa pomeni, da bomo tisto, kar je narava razvila skozi milijarde let evolucije na planetu, to so vse rešitve imamo. Stopimo v en star gost. Ne? Kako se ta populacija teh številnih vrst in dreves samo ohranuje, samo razvija, vse reciklira, vse imamo na lokalni ravni. Fluks energije in materije je vse lokalizirano. Vsak listek, ki pade na tla, se razgradi in gre nazaj kot hranivo v drevo. Torej, nenehno kroženje, vse je na sončni pogon, ni odpadkov. Vse imamo vse rešiti v naravi. Ne. Mi razvijamo katastrofalno neko ekonomijo. Zakaj? Zato, ker je vse temelji samo na denarju. Za denar pa vemo, ne, da posebej zdajle vidimo, da če te abecedo sodobnega sveta poznamo, to financializacijo, kot rečejo, banke imajo realno 2-3% realnega denarja, ki ima kritje. Vse ostalo je ziskan denar, ki je brez vsakega kritja. Torej, to ni bena ekonomija. To je ena čista špekulacija. In vse te stvari, ki se zdaj dogajajo v svetu, ne? Vse te pritiski, da na zeleno reformo, ne? To je vse kapitalsko obarvano, to ni iz srca, to ni tisto, ki bi nas povezalo z naravo. To je spet profit je ugrajen v sistemi. Dokaj bo profit ugrajen, dokaj bomo imeli koncept neomejene rasti, bomo imeli koncept rakavega tkiva. Rak je tisti, ki ima neomejeno rast in ubije gostitelja, ampak sebe tudi. Mi pozabljamo, da je rak samomorilski. Kajti, če bi rak bil evolucijsko pametno tkivo, ne bi ubilo gostitelja, ampak bi tisti tumor lahko živel z njem do smrti. Ne. Ga ubije, s tem pa sebe ubije, ker substrat preživetja. In če bomo mi se vedli do planeta, do ekosistema celega planeta kot rakovo tkivo, potem nas čaka rakava usoda, torej samomor. Več kot malo kompliciran kolektivni samomor. Zdaj, kako bi lahko tukaj razložili? Imamo podatke, ki kažejo, koliko hrane gre dejansko v smeti. Imamo pa tudi podatke, da je lakota še vedno prisotna na tem planetu. Kako je to dejansko možno? Ali bo hrana, strateško, orožje, orodje, prihodnosti? Kaj se bo dogajalo tukaj? Dejansko lahko pridemo do tega, da bomo lačni, ker ne bo hrane? Zelo hitro. Ja. Namen, hrane, strateško, orožje. Ne? Tole, vse te nakane agresivnosti, ne? Se bodo skanalizirali skozi biološka vojna in agroteroristične vojne. Ne? Torej, to je locus minoris rezistencije, točka najmanjšega odpora človeštva je hrana. Kajti hrana združuje vse tiste defekte, ki jih počnemo. Če gledamo zdaj 5 kriznih dogajanj sveta, ki so, recimo, lahko jih naštejemo, torej ekonomska kriza, energetska kriza, prehranska kriza, zdravstvena in okoljska, ne? Torej vse te krize, vse se bi rekel, skupni imenovalec vseh tih kriz je hrana. V hrani imamo tako način ekonomije, torej gospodarski sistem ugrajen, imamo porabo energije, vode, hrane in tako naprej. Zdravstveni problemi je sodobna hrana, ne? Industrijska. Torej vidimo, ko bomo ta kompleksen sistem hrane rešil na lokalni ravni, bomo kar nekrat razrešili vseh. Se pravi, bo res revolucija? Je bo, ja. Ampak ta revolucija mora najprej v glavah biti, ne? Aha, se pravi, pa verjetno najprej moramo prideti do tega, da to spoznamo na celični ravni, kar pomeni, da lakota bo prišla. Ali kako? Se lakota že je. Lakota že je. Gledajte, imaš eno milijardo ljudi lačnih, na tisoče otrok dnevno umre zaradi lakote.
In seveda, to so tiste teme, zelo pomembne, s katerimi bi se mi mogli ukvarjati. Ali pa, če že gremo okrog bolezni, vemo, da tudi v Sloveniji nekje 5 do 6 tisoč ljudi umre zaradi raka. Pred 100 leti pa je že bilo dokazano, ki so glavni vzroki. Se pravi, zakaj to ne more priti v javnost? Kje so medije? Jaz spoštujem vašo hišo, da razglabljate o raznih tematikah, da ljudi ozaveščate. In, ampak zelo malo je takšnih novinarjev v Sloveniji in zelo malo medijev, kateri govorijo o resnici. In to je danes tisto najbolj pomembno. Resnica, jaz sem prepričan, tudi sem na nek način optimist, da bo resnica prišla na dan. Ampak kaj bomo mi vse morali pretrpeti, da bo prišlo do tega preboja? Kajti, gledajte, naš sistem državne, pa ne bo celi evropski ali pa tudi kitajski ali pa katerikoli, je proti življenju. In to je naš problem. Civilizacija smrti. Če gremo zopet se, šolski sistem, zdravstveni sistem, politika, mediji, cerkev, ko govorim cerkev, tu vedno mislim na zunanje religije. Pazite, to, ko omenjam Kristusa ali pa Boga, to ne mislim na katoliškega ali pa pravoslavnega. Tisto je vse zlagano, tam je zmanipulirano, tam so jim potaknuli marsikaj. In ta, mi, človeštvo mora priti do resnice. In šele takrat lahko pride do sprememb. Ampak k vsem temu, kaj smo mi že povzročili zemlje, kaj smo povzročili skozi ta stoletja, tisočletja živalem, naravi, mi živimo v enem kauzalnem zakonu. To se pravi, kar seješ, to zanješ, ali pa zakon vzroka in učinka. To se pravi, vse treba na nek način poravnati. In vse, kar je Stanko naredil slabega drugim ljudem, živalim in naravi, bo pokasiral sam. Zato pa v naslednjih časih, ki prihajajo, jaz sem prepričan, da resnica počas prihaja ven. In vsako, če smo gremo zopet, lokalna skupnost, vsaka lokalna mala skupnost bo morda toti čas preživela in doživela in pretrpela drugače kot druge. Vsako mesto, tudi vsaka država, ne nazadnje, ima eno drugačno karmo in bo mogla žeti tisto, kar je sejala. Zato pa je za nas vse pomembno, da razmislimo, da če ubijamo pa slabo ravnamo živalmi, da to se kar ne izgubi. Nobena energija se ne izgubi. In tisto priporočilo ne ubije, velja tudi za živali. Velja za živali. Torej, nismo še na točki brez povratka. Jaz imam pogled v glavi, pogled sistemske teorije. Ne. Torej, sistemska teorija pravi tako, ko imamo nek kompleksen sistem, kar naša civilizacija je. Ne. Potem ta kompleksen sistem se samo izgrajuje v višjo kompleksnost in vedno rabi nekaj fluks energije od zunaj. Če je ta energetski dotok moten, kot pri nas delajo civilizaciji, že je, potem pride do motenj. In te motenje se kažejo kot kaotična dogajanja, nenapovedljiva, nepredvidljiva. Sistem se bliža točki bifurkacije, ne, torej razcepa novega faznega portreta. In zdaj, kaj bo ta preskok pokazal? Dve poti sta ponavadi pri tem razcepu. Ali mi ne moramo tudi ugibati nekaj, ker nimamo pojma. In tudi tisti milijarderi, ki danes hoče prekrajati ta svet, ker mislijo, da s temi svojimi milijardami imajo neke bolne psihološke popadke, da so neke vrste mesije, ki bodo ustvarili nov svet, se lahko kar pozabijo, kar koli ustvarili se, bodo ta prvi fental. Gre za to, da nova ravnovesja, ki ga bo ekosistem našel, bo verjetno, če bo človek pameten, s človekom. Če bomo pa trparije počeli, bo pa tudi brez človeka nov ekosistem deloval. Hvala lepa za vse te misli, za vse te informacije. Jaz pa si predvsem želim, da ste te informacije poslušali z odprtim srcem, predvsem srcem.